Ko dosedaj že veste, trgovalci uporabljajo dva pristopa za analizo trga, temeljno in tehnično analizo. V tem videu bomo govorili o tehnični analizi, to je osnovna lekcija namenjena začetnikom. Za spremljanje tega videa ne potrebujete predhodnega znanja, ampak samo željo po učenju. Za tehnično analizo velja izrek, da se zgodovina ponavlja in iz tega sledi, da uporablja zgodovinske dejanja za napoved prihodnosti. Tehnična analiza išče podobne vzorce, ki so se oblikovali v preteklosti in predvideva, da se bo to gibanje ponovilo. Tehnični analitik opazuje gibanje valutnega para v preteklosti in na podlagi tega ocenjuje prihodno gibanje. Trgovalci, ki uporabljajo tehnično analizo, se osredotočajo na cenovne nivoje in na zgodovinske nivoje, z namenom, da določijo nadaljnje cenovne nivoje. Tehnični trgovalci se osredotočajo primarno na kratkoročno trgovanje. Tipi grafov. Sedaj bomo spoznali različne tipe grafov. Grafi slikovno prikazujejo cene v določenem obdobju in so najboljši način prikaza spremembe cene. Grafe uporabljamo kot orodje pri izdelavi tehnične analize, za katero predvidevamo smer gibanja cene. Najpogosteje uporabljeni grafi so linijski graf, palični graf in japonski svečniki. Na grafe lahko izberemo različne časovna obdobja, 1, 5, 15, 30 minut, 1 ura, 4 ure tedensko in pa mesečno. Linijski graf je najpreprostejši tip grafa, ki prikazuje samo zaključne cene v določenem obdobju. Pomanjkljivost tega grafa je, da ne prikaže nestanovitnost oziroma celovitost gibanja vrednosti cene, ki je koristna za kratkoročne trgovalce. Palični graf nam omogoča boljši pregled kot linijski. Navpična linija predstavlja najvišje in najnižje vrednosti v določenem časovnem intervalu. Vodoravna linija na svoji desni in na svoji levi predstavlja začetno in pa zaključno ceno časovnega intervala, ki ga ponazarja ena palica. Prednost tega grafa je v tem, da prikaže začetno, zaključno najvišjo in najnižjo ceno za določen interval. Zadnji tip grafa je japonski svečniki, ki je najpogosteje uporabljen in tudi najbolj znan pri trgovalcih, ki uporabljajo tehnično analizo. Japonski svečniki so primerljivi z paličnim grafom, a nam podajo več informacij. Tehnični indikatorji. Obstaja več tipov tehničnih indikatorjev in orodij za analizo zgodovinskih gibanj cene in vzorcev. Z uporabo teh orodij bomo bolj natančno predvideli gibanje cene. V tem delu videa bomo izbrali različne tipe tehničnih indikatorjev. Preden pričnemo, spoznajmo, kaj so tehnični indikatorji. Tehnični indikatorji nam podajo pristen pogled na moč in smer gibanja cene v določenem časovnem obdobju. Tehnične indikatorje uporabljamo zato, da nas opozorijo, potrdijo in predvidevajo gibanje cene. Različni tipi indikatorjev različno predvidevajo gibanje cene. Spoznali bomo vodilne indikatorje in pa sledilne indikatorje. Vodilni indikatorji, znani kot tudi gibalno-količinski osilatorji, so narejeni zato, da prikazujejo gibanja cene vnaprej. Prednost teh indikatorjev je v tem, da podaja zgodne signale za vstope in izstope iz pozicij in nam pomagajo pri ocenjevanju prevelikega povpraševanja in prevelike ponudbe pri naraščajočih in padajočih trendih. Najpoznanejši vodilni indikatorji so Relative Strength Index, Stochastic Oscillator, Momentum, sledilni indikatorji. Sledilni indikatorji uporabljamo za določene trendov in so takšnega tipa, da bodo sledili trend in ne napovedali njegov obrat. Uporabnost teh indikatorjev se poveča, če je trend dolgoročen, kot tudi, da ne napoveduje bližajoče obrate trenda, ampak samo prikazuje, kaj se s ceno dogaja. To pomeni, da bomo pozno vstopali in izstopali iz pozicije, ampak bomo vsaj na pravi strani trenda. Drseča sredina in pa MACD sta tipična predstavnika sledilnih indikatorjev. Uporaba indikatorjev pri trgovanju. Sedaj bomo spoznali, kako uporabljati indikatorje na MetaTrader 4 platformi. Tukaj je nekaj primerov, kako uporabljati drseče sredine. Najenostavnejša uporaba drseče sredine je, da pogledate smer naklona in tako opredelite smer trenda. Nastavitve indikatorja je najbolje, da so prilagojene po vaših potrebah. Naprimer, če trgujete kratkoročno, so priporočene naslednje nastavitve. 5-dnevna, 10-dnevna, 20-dnevna. Če pa trgujete dolgoročno,
in srednjeročno pa 50-dnevne, 100-dnevne in pa 200-dnevne drseče sredine. Za boljšo uporabo je svetovano, da uporabljate kombinacijo več različnih drsečih sredin. Ko pride do križanja krajše nad daljšo srdečo sredino, to predstavlja nakupni signal. In ko pride do križanja krajše pod daljšo, to predstavlja prodajni signal. Naprimer, če je 20-dnevna drseča sredina pod 50-dnevno drsečo sredino, to predstavlja, da je kratkoročni trend padajoč v primerjavo z dolgoročnim. Sedaj ste spoznali, da uporabljamo vodilne indikatorje za določanje vstopnih in izstopnih točk in da uporabljamo sledilne indikatorje za določanje trenda. Za najboljši izkoristek je priporočena uporaba kombinacije vodilnih in pa sledilnih indikatorjev, kot tudi kombinacija z Relative Strength Indexom in Stochastic Oscillatorjem. Isti rezultat boste dobili, če boste uporabili MACD in RSI. Sedaj smo spoznali dva osnovna vzorca. Za poznavanje vzorcev boste sprejemali boljše odločitve. Vzorce uporabljamo pri tehnični analizi zato, da izdelamo kratkoročna in dolgoročna predvidevanja. Vzorci so sestavljeni iz kombinacije podpornih in odpornih nivojev. Obstajata dva tipa vzorcev. Kontinuirani vzorci in vzorci, ki predstavljajo obrat. Za kontinuirajoče vzorce velja, da cena nadaljuje dolgoročni trend. Glavna lastnost kontinuirajočih vzorcev je predpostavka obstoječega dolgoročnega trenda. Teorija pravi, da ko pride do motnje v gibanju trenda, pride tudi do preboja dolgoročnega trenda v isti smeri, kot se je gibal začetni trend. Nekaj primerov kontinuirajočih vzorcev. Trikotniki, zastave, zastavice, pravokotnik, naraščajoči in padajoči vzorci. Drugi tip vzorca so vzorci, ki predstavljajo obrat. Obrat vzorca signalizira, da bo prišlo do obrata začetnega trenda. V nasprotno smer potem, ko se oblikuje vzorec. Ključna lastnost obratnega vzorca je vidni prikaz začetnega trenda. Najbolj prepoznavni so naslednji vzorci. Dvojni vrh, dvojno dno, glava in ramena, padajoči in naraščajoči nepopolni trikotnik. Hvala za vašo pozornost, za odprtje demo računa in pravega računa prosim obiščite admiralmarkets.si.